Pri takšnih superšportnikih, kot so tile trije lepotci tukaj, Audi R8, Ferrari 430 in Porsche 911 Turbo, v spredju ni cena, v spredju je užitek do vožnje, ki pa ga takšni šoferji, kot sem jaz, nemalokrat težko izkusijo zaradi prostora, ki ga ni v avtomobilu. Pa dajmo preizkusiti, kako se da sedeti v takšnih superšportnikih. Prvi na sporedu za nenavaden test je bil Audi R8, ki bi moral sodeč po obliki karoserije ponujati največ prostora med trojico. Vrata se odpirajo dovolj široko, sedi se pričakovano nizko, stranska opora športnih sedežev pa definitivno ni pisana na kožo močnejšim postavam. Nad glavo le dober centimeter prostora. Enaka zgodba o pomanjkanju prostora se ponovi v predelu za noge. Zahvaljujoč avtomatičnemu menjalniku lahko leva noga sicer med vožnjo počiva, a je bilo vseeno zelo tesno. V R8 se človek počuti nekoliko utesnjeno, čeprav je prostora v dolžino dovolj, je problem pri glavi. Kmalu je bilo jasno, da to ni avto zame. Drugi je bil na vrsti Ferrari 430. Čudovita svetla notranjost. Odprem vrata, nato se stlačim na usnjen sedež, ki sem ga predtem ročno pomaknil povsem nazaj, ter si ustrezno nastavim naslon. Ferrari je veliko bolj prostoren kot R8. Za volanom se sedi udobno, je dovolj prostora, ampak tudi tukaj trpi predvsem glava. Zadnji kandidat na spisku, Porsche 911 Turbo. Med trojico je v Porscheju 911 najmanj prostora. Kljub temu, da imam sedež povsem nazaj, komaj sedim v tem superšportniku. Presenetljivo, da se je prav Ferrari izkazal za najbolj prostornega med trojico primerjanih. Zdaj vem, kateri superšportnik kupiti, ko bo recesija mimo in bo dovolj privarčevanega denarja.